Oddelek za slovenistiko Fakultete za humanistične študije in Občina Divača predstavljata projekt Primorske novele avtorja Bogomirja Magajne. Daritev. Ko so šli ljudje po široki poti iz cerkve domov, je korakala mimo njih in zamahovala z dolgo šibo po zraku. Lej seb, Liska! Lej seb, Liska! Velika glava z razkuštranimi lasmi je visela na stran, usta so ji bila lahno odprta, vodene oči so plaho strmele predse in umikale pogledom ljudi, rdeče krilo je v vetru frfotalo okrog lačnega, sestradanega telesa. Lej seb, Liska, ukradejo te! V zvoniku pa je zvonilo poldne. Padel je prvi sin v vojni, prenesla je. Padel je drugi sin, glava se je povesila na stran, molčala je. Vojaki so ji ukradli Lisko, začela je jokati, umikati se ljudem. Kot strta je hodila po cestah, da so se plašili otroci, zbujeni iz iger. Videli so jo, kako je zamahovala po zraku in neprestano iskala svojo Lisko. Lej seb, Liska! Lej seb, Liska, ukradejo te! Vihar se je bližal tisto nedeljo opoldne. Ej, Neška, kam pa sedaj? Končana je maša. Ej, Neška, neurje prihaja, peli Lisko domov, so ji prigovarjali starejši, čudeč se, da se je prikazala med ljudi. Lisko ti strela ubije. Ona pa je stopala urno, kot da hoče ubežati. Ej, Liska, huš, ukradejo te. Dospela je do cerkve. Dva oblaka sta visela kot zmaja nad stolpom in pobliskovala, da je prihajalo njuno grmenje kot zamolklo renčanje do zemlje. Manjši so se podili sem in tja po nebu. Veter je privijal vejevje škribajočemu drevju. Uš, Liska, tu stoj, sama sva, jaz pojdem v cerkev. Uš, pri miru, tu stoj. Težka vrata so zaškripala. Po cerkvi je zaječalo z dolgim, jokajočim odmevom. Ko je nerodno korakala po mračni ladji, so njeni koraki zadevali ob strop, se odbijali v mrežasta kocka okna in se izgubljali po obokanih kotih. Pokleknila je k velikemu oltarju in uprla pogled v vdolbino, iz katere je zrl nanjo molče Kristusov kip. Gospod, zakaj si mi Tineta vzel? Zakaj si pustil, da je padel Joža? Zazdelo se ji je, da jo je Kristus pogledal tiho in očitajoče. Zbegala se je in umaknila pogled. Padel ji je na veliko knjigo, prislonjeno ob oltarno steno. Čudovito jasno je postalo v glavi. Povrnile so se ji v spomin slike iz nekdanjih dni, ko je čitala otrokoma iz podobne knjige. Nova in silna bol je presunila srce. Mehanično je prijela in odprla knjigo. Črke so ji zaplesale pred očmi, begala je za njimi in ujela besedo za besedo. In sklenil bom s teboj, sestra, večno zavezo. S tresočimi prsti je obrnila nekaj listov. In vsa drevesa v deželi bodo zvedela, da sem jaz, Gospod, ponižal visoko drevo in povišal nizko drevo, osušil zeleno in ozelenil suho drevo. Jaz, Gospod, sem govoril in storil. Ozrla se je po svojem sestradanem telesu. Povišal me bo Gospod, so mrmrale njene ustnice. Nemi zvoki molitve so nato oklenili tabernakelj. Čez nekaj trenutkov se je zdrznila. In Liska, Gospod, Liska! Zopet ji je padel pogled na knjigo, zopet je odprla. Pristavi lonec, pravim, pristavi in ulivaj vode, teni vanj vse izbrano in kosti polno meso,
Vzemi najbolj tolsto živin, se postavi drv podnje, močno naj zavre in razkuhajo naj se kosti v njem. Na obrazu se je pokazal boj. Oči so se ji ovlažile, mučila se je z mislijo in z boljo. Zunaj med tem bobnelo in odmevi so plesali po cerkvi. Tedaj se je sklonil Gospod iz votline k njej, čuj, velik grom je pretresel vse zidovje. Po cerkvi je vse v belih blestečih lučih. Angeli po slikah so oživeli in zaplavali okrog. Šelijsko darujem, šelijsko in darovano bo vse, in Gospod bo sklenil večno zavezo z menoj. Napol v omotici je stekla iz cerkve in stopila v zvonik. Nad njo je presketalo, okrog nje je presketalo, vsa cerkev je bila kot sonce. Ogenj. Udarila je strela, cerkev je gorela. Vso faro skličem na daritev. Obesila se je z rokami na vrv. Kladivo je udarilo plat zvona. Vstajala je in se pripogibala. V zvoniku pa so ječali med plameni zidovi in vabili ljudstvo, ki je drlo proti goreči cerkvi. K njej pa so dospeli angeli in peli zvonovi pesem rešenja v stolp. Plameni so ji objeli krilo. Njegova rdeča barva se je zenačila z ognjem. Darovala sem 2 sina, darovala bom lisko, darovala bom vse in Gospod bo sklenil večno zavezo z menoj.